Ja se pa vsi vidijo. Pa pa manjše korake imamo. A prav šuri odzad pa bolj komod hodijo, ne? Še neki. Ne pozabiti. Komanda Ešalonov je z boka. Ne biti na čelu. Ampak bodi z boka na levi strani, ker drugače ne bojo slišali. Ne, na boku. Se pravi, štricita prvo vrsto. Ti imaš štiri vrste? Ne, ja. Mislim, med drugo pa me tretjo tretjino. Aha. A ja, vmes pač. Med drugo pa me tretjo tretjino, tako imaš večino pred sabo. Ja. Ker samo takrat te slišal. Ne, da greš pred njimi. Ne, na boku. Na boku greš. Na boku. Ob njim, ok, vedno. Tako, tako. Dobro. Ker je problem z razumevanjem potem. Ker je, ja. Se pravi na levo, pa, a je, sve to še zmer formacija, se pravi prva pa leva ne gledajo na ravno, ja. Samo unino, ja, tako, ja, ja. Tako vračajo, ja. Glave. Ne? Ja. Leva kolona, pa ravno, prva, ne, ne, prva leva, gleda. Prva, ne, prva tudi. Leva kolona. Samo leva. Sam leva stran. Ja, na ravno. Ja, ja. Tako, tako vsi ostali pogled v levo. Samo leva kolona. Vojniko pa že vedo, a ne? Tako je dobro vedo oni. Da pa kaj, ti vojsko prešprical? Prva vrsta, korak naprej. Na desno. Poravnaj. Vse! Na pare, preštej. Vse! Prvi, drugi, prvi, drugi, prvi, drugi, prvi, drugi, prvi. Do četvero stop. Na des. Oh! V dve vrsti. Na lep. Oh! Kjeri zastavo nosijo? Na mesto odmor. Nas je skupaj tukaj 29, en je za rezervo, kar je več kot odlično. Trasa je po tele cesti približno 200 metrov, pri gasilnem domu je oder. Prva trojka, praporščak in pomočnika. Pri Gesarju bo praporščak dvignu prapor v pokončni položaj. Brez povelja. Če bo pozabil, Matjaž, ga rukam. Prav? Vi trije ste tudi odgovorni za korak. Se bomo že uredili do... Imamo 50 metrov imamo časa, da pridemo v korak, ampak bomo prišli siguren takoj. To mene sploh ne skrbi. Zdaj bomo šli v... Tudi vrče oziroma vrče cero stop, pa bomo poskusili še enkrat na povelje enota naprej, pa naredite vsi skupaj dva koraka, pa se ustavite, prav? In bomo s tistega položaja potem tudi startali, vela? Pa ne pozabiti, pozdrav bo na povelje, pozdrav na levo, da se ne bi... Ni, nič ne govorimo, samo leva vrsta gleda naravnost, vsi ostali obrnete glavo. Prav? Velja. Zdaj bomo poizkusili samo štart enote. Prav? Mir, ho! V četvero stop, na des, ho! Pokri! Naprej bomo šli, to se pravi, ka ura 10 čez 5 se bomo postavili dejansko v tisto izhodično
izkoristni položaj in sicer druga kolona pod po črti. To se pravi, Matjaž, ti si tle, Tomaž, ti si na črti. In druga kolona z leve hodi po črti. Prav? Vela? To vam je orientir. Po kjeri črti, Matjaž, po tele? Po sredinski črti, ja. To se pravi, Praporščak, ti levi spremljevalci hodaš v bistvu po črti. Prav? Ok. Ok. Matjaž, ko je pozdrav na levo, on obrne glavo. Ja, samo ti gledaš naravno. Jest. Ti prapor pa pogledaš. Prapor pogledam. Pa pogledaš. Ti gledaš, ti naravno. Držiš mi dva se prav gledava na levo. Matjaž, ako pa smo nazaj, ustavljamo ne, nazaj, ko gremo nazaj, hodimo pa po svojem pasu, zaradi tega, ker bojo se bomo še oziroma, bojo že, tedi, ki so pred nami, bojo zasedali že naš položaj. Ko gremo nazaj, gremo po svojem prometnem pasu. Prav? Ok, zdaj povejte. Reci. Se prav, še enkrat, ko da ponovim. Pargesarju gre po konc. Pol pa, če te slučajno jaz ne slišam, vse tem slišam, ampak če te slučajno ne slišam, tam, ki sva mi dva rekla, tam dam pa poj naprej pravo, ja. Ne? Ampak me boš slišal. Te bom, ampak če slučajno ne slišam. Ja. Dobro. Ok. Mino! Prosto! Sedaj prihaja gasilski del, gasilski znak prostovoljnega gasilskega društva Bizovik. Nosita mladinca iz Bizovika. To sta Neža Škul in Ivan Maks Črne. Tukaj že lahko vidimo poveljnika parade s svojima pomočnikoma, kot sem že omenil. Poveljnik parade Cveto Šumec, pomočnika Suzana Anžur, ki je zadaj desno v vozilo in Dušan Brajer, ki že pozdravlja na svojem levem delu vozila zadaj. Kot sem omenil, se bo vozilo ustavilo, poveljnik parade bo se stopil, ko bo šel jasno mimo slavonske tribune, lahko pa tudi sami opazujete, da se vse skupaj dogaja tudi na odru, kajti posamezni gostje pozdravljajo tudi slavnost. Ešalon, častne čete, Gasilske zveze Ljubljana, vodi ob strani
Matjaž Šuštašič, poveljnik častne čete Gasilske zveze Ljubljana in tudi predsednik komisije za izobraževanje. Prapor nosi praporščak Miha Zupan. To je najelitnejša ekipa prostovoljnih gasilcev iz Ljubljane. Za njim pa že prihaja ešalon praporov Gasilske zveze Ljubljana, katerega vodi Dušan Česen iz gasilskega društva Tacen. Kot smo lahko videli, prapori so sedaj prišli iz Drame naprej, pozdravljajo častno tribuno. Za njim pa že lahko vidimo glavni del kolone in prapor, pionirski prapor prostovoljnega gasilskega društva Bizurik, katerega nosi Simon Prestopnik. Spremljata ga pa Katarina, oziroma Karin Kutnik in Tikara Pavkovič. Samo v stečanih tehničnih uniform, vsi pa se trudijo, to so vesti.